Izvolite. Ja, kar izvolite. Okay. Lepo pozdravljeni. Ravno kar so se zaključila pogajanja z vlado in sindikati javnega sektorja. Na dnevnem redu danes smo imeli točko prenova plačnega sistema in odprava nesorazmeri v osnovnih plačah. Sindikalna stran je predlagala tudi širitev dnevnega reda s točko regres za letni dopust za leto 2023. Vlada se s tem predlogom ni strinjala, bilo pa je kar nekaj tudi vsebinske izmenjave stališč glede regresa za letni dopust, v kateri smo sindikati pozvali vlado, da sprejme uradno stališče do regresa za letni dopust in opozorili tudi na dejstvo, da vkolikor bo ostalo pri tem, da bi bil regres v višini minimalne plače, da bo zelo velik del javnih uslužbencev v letu 2023 kljub 8,4-odstotni inflaciji na letni ravni v letošnjem letu dobil nižji regres, kot so ga prejeli v letu 2022, kar se nam zdi v takšnih razmerah nesprejemljivo. Kar se tiče prenove plačnega sistema, smo obravnavali poročilo z dela delovne skupine, ki se ukvarja z spremembami zakona, ki ureja plače v javnem sektorju. Tisto vprašanje, ki je bilo interesno in ki smo se ga želeli danes dotakniti, je vprašanje formule usklajevanja vrednosti plačnih razredov, ki je eno izjemno pomembnih vprašanj, kar se je pokazalo v zadnjih letih, kjer se ravno zaradi tega, ker se vrednost plačnih razredov ni usklajevala, so se iskali različni obvodi in načini, kako priti do povišanja plače, ker pač prek tega instrumenta to ni bilo mogoče. Vlada je napovedala, da bo v zvezi s to formulo podala svoj predlog. Danes ga sicer še ni predstavila, je pa napovedala, da ga bo v četrtek obravnavala in potrdila vlada in da bo obravnavan naslednji ponedeljek. Smo se pa oboji strinjali, da ni dovolj, da zakon določa zgolj obveznost pogajanja o uskladitvi vrednosti plačnih razredov ali zgolj zapisa, da se vrednost plačnih razredov uskladi, temveč je potrebno določiti tudi neko minimalno višino uskladitve, vkolikor do dogovora ne pride. Nadaljne smo se pogovarjali o predlogu vlade za poenotenje splošnih kriterijev za odmero letnega dopusta. Na sindikalni strani smo opozorili, da za ta vprašanja ni podlage v poslovniku, ki ga imamo za vodenje pogajanj. Tudi iz nobenega dogovora, ki smo ga sklenili z vlado, ne izhaja, da je to tema pogajanj. Vlada je predstavila svoje izhodišča, na sindikalni strani pa smo se zavezali, da se bomo opredelili do vprašanja, ali so kriteriji za odmero letnega dopusta v nadaljevanju tudi predmet teh pogajanj ali ne. In še zadnja točka je bila razprava o poteku odprave nesorazmeri v osnovnih plačah, ki kot veste potekajo po skupinah ali stebrih, če želite. Izkazalo se je, da je v zvezi s tem pravzaprav kar nekaj zmede, da so precej različne situacije po posameznih dejavnostih. Ponekod so sindikati podajali proti predloge, ponekod jih niso podajali, ponekod je odprto še vprašanje poslovnika in tem, ki bodo predmet teh pogajanj po resorjih. In tudi predlogi, ki so prišli do vlade, so po višini izjemno heterogeni, tako da tukaj bo še zelo težaško delo, da pridemo do dogovora, predvsem pa je bilo strani številnih sindikatov opozorjeno na dejstvo, da vladni predlog ne naslavlja nesorazmeri, ki so nastala v odnosu do zdravstva in socialnega varstva v letih 2021-2022. In da bi morali seveda za to, da bi ta nesorazmerja naslovili, vladni predlog bistveno izboljšati. V zvezi z odpravo plačnih nesorazmerij je bilo tudi izpostavljeno vprašanje, kako se lotiti
pogajanj o vrednotenju delovnih mest plačne skupine J. V načelu je bilo to že dogovorjeno, da se bodo ta delovna mesta uvrčala v plačne razrede po kolektivnih pogodbah dejavnosti. Ostaja pa odprto vprašanje, bodo tudi pogajanja o tistih delovnih mestih, ki so danes v plačni skupini J, ki niso tipična za posamezne dejavnosti, ampak so prisotna dejansko enaka v celotnem javnem sektorju, ali bodo tudi tista pogajanja potekala po resorjih, ali bodo potekala centralno, tako da to je tudi ena od zadev, do katere se moramo na sindikalni strani opredeliti. Vlada pa je napovedala, da bo do konca tega tedna posredovala tudi predlog spremembe kolektivne pogodbe za javni sektor, do katere se bomo potem sindikati v nadaljevanju opredelili. Nadaljevanje pogajanj je sicer načrtovano za ponedeljek popoldne naslednji teden.